Te dni v Veliki Britaniji poteka huda žurka in ne zato, ker bi se pocenil čaj, ampak zato, ker ima kraljica Elizabeta 90 let. Častitljiva obletnica, da dobro zgleda za enega kuščarja, ne, da se dobro drži. Teorija zarote. Ko je upihnila vse svečke na torti, je zamižala in si nekaj zaželela. Takrat je princ Charles baje navdušeno vzkliknil, da je umrla. Jaz sem upam, da bojo po vsem tem žuranju v ponedeljek vstal zjutraj in na šiht prišli. No, na obisk je prišel tudi Barack Obama, kar pomeni, da je 11. ameriški predsednik, ki jo je obiskal, in prvi, ob katerem je ful tesno k sebi tiščala svojo torbico. Elizabeta je z drugih časov. Ja. Jaz imam pa pocen smisel za humor. Pa kaj? A šov je ukradl njen pravnuček, mali princ Juri. Obamo je sprejel kar v šlafroku. Takole resno, a hkrati prikupno in očarljivo, ter kar v pižamici in pa v plaščku, ter copatkih se je pred spanjem rokoval z Obamo, kmalo zatem pa že zajahal gugalnega konjička, ki ga je ob rojstvu prejel prav od ameriškega predsedniškega para. Zdaj pa povejte, kaj je bolj snobovsko in britansko, kot jahanje konja v kopalnem plašču z zlatimi inicialkami. Ta mal je kot Hugh Hefner, kot Hugh Hefner. K njem hodijo slavni, pa ob sebi eno hudo bejbo. In tako kot Hefner je tudi prav mami. Ko je prišel Obama k njemu, je pokleknil pred njim. Mali princ pa je verjetno rekel, mami, a to je naš nov butler? No. Obama ga je verjetno vprašal, če hoče Ameriko nazaj, a princ je odklonil, ker ne mara polomljenih igrač. Kakorkoli, Jurijev kopalni plašč je v trenutku postal svetovni hit in je že razprodan. Pahor, a ti paše? A paše barva zraven kotalk? Je že oprav. Migrantska kriza se trenutno odvija v Grčiji in povprečen Evropejec si težko predstavlja, kaj doživljajo begunci. Enak problem ima norveška ministrica za migracije Sylvie Listhaug, zato se je za boljše razumevanje trpljenja migrantov na otoku Lesbos vrgla v morje, ker ne zna uporabljati domišljije. Če je niste tam pustili, bom jezen na vas. Smislimo sami debilne politike. Ne, ministrica se v morje ni vrgla, v kopalkah vsaj, ali pa s potovalko na hrbtu, ampak v vodoodpornem skafandru. In da bi bilo doživetje kar se da pristno, je poskusila položaj mrtvaka. Ti pa kje je to Ikejno pohištvo za obtežitev teh kretenov, ki jih rabiš? Kaj bo še naredila? Bo rekla, razume, homoseksualce, ki je bila lih na otoku Lesbos. Kaj bo hotela razumeti bolnike z levkemijo, pa si bo glavo obrila? A bo znižala si plačo na 3 jurje, da bo razumela stisko predsednika Pahorja? Kaj bo naredila? Bo šla v četrtek pred sodišče, da bo razumela psihične bolnike, ali kaj? Ti politiki ne štekajo. Naredijo nekaj, da bi pokazali volilcem, ki so fajn, mi se jim pa režimo. Pahor, nauč se kaj iz tega. Narod, a ste vi vedeli, da lahko svoji državi spremeniš ime? Zaradi numerologije ali drugih razlogov? Barbara Drnač se je preimenovala v Barbara, ker je numerološko boljša. Pa ena ženska pa je ful pocen jemlje R-je ven z imena Barbara. Ful pocen ti zrihtati. Radovan Karadžič je bil numerološko dolgo leta bolj srečen kot Draga Dabič. In je pomagal. Prej je bil množičen morilc, pa je pa povečeval o spiritualnosti. Ali pa trgovina z oblekam v Indiji, ki se je preimenovala Hitler. In potem so se preimenovali iz očitnih razlogov, baje, jaz jih sicer ne vem kjerih, ampak... Preimenovala se bo tudi Češka republika. In kakšno bo njeno novo ime? Češka. Dost češko, ne, ne? Če že spreminjate ime, zakaj niste zbrali recimo Republika A je to? Ne, ljudje vejo, po čem so slavni, kaj? Ali pa Pornoland, recimo, velik znanih igralk. Dina stvar, ki jo bolj izvažate kot porno igralka, je prispodoba za nesposobneža. Fak si čeh. Ali pa
Štrumf na tikačija. Lahko imate za zastavo na tikače, državni simbol pa bel štrumf. Okay, v slovenščini ne bo velike razlike, brez skrbi, pri nas ostane češka. Razlika je predvsem v angleščini, kjer bo Čehija, v nemškem jeziku, kjer bo Čehjen, in v jeziku dronov, kjer bo novo ime Cilj. Ker Čehjen se sliši presnet podobno Čečeniji. Ne vem, zakaj niste pol zbrali imen Sirija ali pa Avčehistan. Kaj ste taki Čehi? Hvala za ogled. Ne pozabi pa tudi na Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22.40 na Planetu. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.